Iščete hitro in učinkovito sprostitev? Potem spoznajte našo profesionalno masažo na stolu. Masaža se izvaja na posebnem stolu, na katerem sedite oblečeni in popolnoma sproščeni. Masaža je močna, dinamična in zelo sproščujoča. Masira pa se predvsem hrbet, roke, dlani, prste, vrat in glavo. Naša masaža vključuje tudi profesionalno napravo za dodatno sprostitev napetosti v mišicah in poseben gel, ki sprošča in hladi še nekaj časa po masaži. Masaža na stolu je danes ena najboljših naložb za podjetja. Se izboljšuje zdravje, razpoloženje, odnose in storilnost zaposlenih ter zmanjšuje odsotnost od dela. Ob tem pa dvigne zaupanje zaposlenim in kredibilnost samemu podjetju. Če želite imeti produktivne in zadovoljne zaposlene, potem v svoje podjetje vpeljite profesionalne masaže na stolu. Za več informacij pokličite 068 130 711 ali pišite na info@podozdravja.si.